Jo, kje ste, folk, in dobrodošli po 3 mesecih nazaj v Subnautico. V glavnem, ja, z to igrico sem rekel, da bomo naredili serijo in da bomo obrnil, pa 3 mesece nisem igral, ampak včeraj sem jo spet našel in sem rekel, ne, to rabim jaz do konca posneti. Tako da, začnimo s poročilom. Ok, se pravi, mi smo zdaj dobili spet neko sporočilo od zgleda neke ladje, ki je bila bliz nas, tako da to bomo verjetno šli pol počekirati, ampak ja, najprej rabim jaz malo hrane dobiti. Dobro, malo sem igral, da sem si naredil ene par stvari, ampak vse tiste zanimive stvari, recimo Radiation Suit pa Habitat Builder sem hotel za video prehraniti. Tako da ja, danes imam namen čim več zgraditi. Pa skraftat pa najt, tako da upam, da bo kar zanimiv. Pak najprej pa ribice, tako da skuhamo ene bumerange. Ok, imamo vse. Zdaj pa, grem jaz najprej raziskovat za tale, kaj je to? Medical kit? Se mi zdi, da se tako reče. Rabim 2 silver ora, enega že imam, ampak rabim še enega, zdaj. Gotovo sem, da pri telih, kako da rečem, gotovo sem, da bolj kaj golobok, pa bolj kaj, kako da rečem, tih sovražnikov boljše, zdaj nek radiation, tako da grem raj stran. Ampak ja, v tehle, ko so teli dinozavrčke, kaj so, največ stvari najdem. Se rabim paziti, da me ne vlovi. Ok, tukaj je spet radiation. Evo, or. Titanium, to imamo. Skeniram tega. Ajde, gremo. Stalker? Stalk, kako se to reče. Ne, pricem. Huu. Kva luštan zgleda. Tukaj je spet radiation. Kaj pa to? So. Okej. Tukaj kaj zaskenirati. Seaglide fragment. Sej seaglide že imam. Jump scare. Ne. Tako. Mislim, da se mi ni nekaj enkrat ni pravilno shranil. Zato, ker vem, da tako ene par stvari, ki se mi že onlako mi piše, da jih še tako nimam. Recimo ta Seaglide fragment, ampak Seaglide imam pa v inventoriju, tako da. Kaj je to? Silver! Ova, to rabim. Nice, okej. Lead, to tudi rabim. Ne. Rabim lead. Dobro, gremo. Hiter! Ne? Klač! Dobro, samo nazaj pri escape podu, zdaj... Lahko, kaj še lahko, ful stvari lahko skraftam. Cured food. Wow. Ok, to je cool. Pa... Ok. Zdaj, silver ore. Dobro, silver ore, enega imam v inventoriju, enega imam pa... Kje pa je? A sem ga porabil? Čak, mislim, sem ga porabil. Razen, če sem ga dal v tale zunanji storage. Ja, porabil sem ga. Ok, glede tega ne vem, kaj nare... Rabamo mi še enkrat ga nabrati, tako da. Dobro, ful, dobil sem še en silver ore, kakor vidite. Ja, 2 silver ore, tako da zdaj lahko jaz naredim
Wiring kit, sam ne vem, kje točen je. Elektronik, svetlj. Ja, wiring kit. Tako, se pravi, zdaj imam wiring kit. Zdaj pravim, sam še copper wire imam, gold tudi imam v storageu. Zdaj pravim, table coral sample še najti. In pa imam v bistvu habitat builder, kar je pa full nice, ampak najprej neko novo sporočilo. Ok, to je kar nice. Še kar ne razumem njih točno, kaj nam ti cel cajt hočel povedati. Ko sem pa tole odkril? O, kako se najde table coral, to kar imam. Ok, daj vidim to. Ok, to mi ni nič povedal. Ok, folk. Če se tudi vi sprašujete, kako najdete un table coral sample, sam greste čist bliz tega lifepoda, najdete tole, moste že videli, table coral, ampak ne moreš nič pobrati, zato samo enkrat zamahneš z nožkom in dobiš sample. Tok lahko, o, jaz smo imeli tudi ful. Tok lahko je bilo, cel ta cajt. Jaz ne vem, če ga rabim njih veliko, mislim rabim tako dva. Ampak jaz zdaj sem dosti prepričan, da imam vse, kar rabim za Habitat Builder. Zdaj rabim... Ne... Electronics, computer, aha, še gold rabim. Gold, evo. Computer chip. In zdaj imam computer chip. Zdaj pa sam še... A, quiet! Zdaj pa rabim še baterijo. In imam vse, kar rabim za... Habitat Builder. Končno. Okej. Zdaj pa, kako to deluje? Zelo cool. Ok, kaj hočem najprej narediti? Če sploh lahko naredim. O, zgleda rabim samo tako dva titanijuma za vse to. Ok, za noter, lestov... Kako naj začnem? As foundation sem rabim še več lida. Kaj pa to? Trebam nekaj uprek. O, lahko pa tole naredim. Evo. Šiš. Ok, lahko zdaj kaj... Lahko zdaj kaj... Naredim s tem? Ima že noter? Ne, ne moram. Zgleda rabim... Kako sploh rabim? Zakaj noče... Ok, da vem, koliko jaz in tega titanijuma, o, sem še dva imam. Dobro. Ok, noč folk, grem jaz probat nekaj naresti iz te svoje baze. Kje, aha, tamle. In se javim, ko bo. Ok, folk, evo me nazaj, se pravi, malo sem tako eksperimentiril z unim Habitat Builderjem, pa sem tako malo videl, kako narediš ta hatch pa to. Ampak zdaj sem spet v temu, kako narečem. Ja. Zato, ker rabim nabrati, meni se tale creep vile, kva? Creep vine sample, meni se rabim to narediti, zato da dobim fiber mesh, ki pa potem rabim za radiation suit, kar pa je nujno, zato ker potem gremo lahko na, ono, auroro raziskati. Sem malo še rabim nabrati tega. Okej. Ja, pa sem se odločil, da
ne bom tam, da bom nekje drugje zgradil, tako rečem, bazo, zato ker je bila preblizu Aurora in je bila celo radiation zraven, kar pa nočemo, tako da bom predstavil. Ja, fiber mesh. A čakaj, to je samo en fiber mesh. Uf, samo en. Vrdi ta fiber mesh, da je lahko storage. Ja, še kakšne te stvari. Ram še ene one nabrat. Pol pa radiation suit, pol pa do Aurore. Upam, da je to vse, kar rabim. Prav to, pa fire mesh en. Zdaj personal, equipment in radiation suit. In let's go. Še rokavičke sem dobil. Pa masko. Damn. Ok, zdaj sem pa pripravljen za Auroro. Dobro, Aurora je v... Kjeri smeri že res? Aha, tukaj. Zdajle, mislim, če ne bi imel tega suta, bi zdajle že mogel videti on radiation detected, pa bi mogel iti stran, ampak... Ne zdaj. Škaj fragment, to pa kaj tega. O, dobro, da sem šel pa noč, da noč ne vidim. Upam, da sem na ta pravi strani. Kva je to? Ja, okej, klele zgleda, da se da vstopit. Okej. O, wow. Kva se tok šejka? Kva? Vesolc! Ne, vesolci me napadajo. Tole šejkanje konstantno mi ni všeč. Ček, sem skeniram jih. Cavecrawler. To tresenje iz jih neka pošast ali pa neki. Kar... O moj bo... Desk. Kako naj zdaj jaz čez pridem? Wa, kako si sem gor prišel? Dobro, folk, gotovo sem, kaj je problem. Se pravi, jaz nimam vse opreme. V bistvu imam. No, na nek način. Samo da jaz pridem ven iz tukaj. Nisem mogel priti čez neka vrata, ker so škatle pa to tam. Evo, tamle. Glavno, jaz bi rabil nekaj, kar se imenuje plazma cutter. Da bi lahko tukaj šel čez. Ampak na srečo obstaja neka skrivna pot. Ne vem, koliko je lih skrivna, ampak rečemo skrivna pot. Greš tukaj. Ja. Glavno, greš tukaj gor, pa tukaj desno. Pa pomembno je, da imate tole. Lama. Pa greš tukaj, v telepotki. Kaj je to? Nič. In potem klele in zaradi tunga požara tamle. Pa, a ne bo... Bruh. Aloh? Dobro. Zaradi tega požara tukaj je treba nujno imeti tole. Da potem samo pogasiš. Ok, in zdaj smo v ladji. In zgleda, da tudi za druge stvari treba imeti ta fire extinguisher. O! Se bo to pogasil? Prosim. Evo. In zdaj
Glavni razlog, zakaj smo prišli sem, je da lahko najdemo nove stvari. In za Habitat Builder najdemo še nove stvari. Še več te date. Še več stolov lahko dobimo, to je zelo fascinantno. Trash can, še boljš. Propulsion cannon. Nice. Sem jaz tih kar umrl? Jep. You died. Zdaj vsaj vem, kako pridem na Auroro. Nekaj razmišljam, ali bi šel nazaj v Auroro, ali bi samo začel graditi neko bazo. Jo, folk, v glavnem, ja. Zdajle sem si vzel tako par ur pauze od snemanja Subnautike, ker nisem vedel, kaj ne naredim, a ne grem nazaj v Auroro, a se si najprej bolj opremam. In pa sem ugotovil, da bi bilo fajn najprej narediti podmornico. In sem šel iskat tlele več dele za podmornico. Potem sem quitil igrico, ne. Nekaj časa se mi ni dal igrat. In potem, kaj sem prišel nazaj, še kar iščem tlele Simont parte. In potem vidim tole. Moj life pod. Zgleda, da je mal pod vodo. In, če grem do svojega life poda, se vid, da je pač čist pod mapo. Ko ne morem priti do njega, tle spod je. Ha? Kva? Kva? Kako prosim? Bil sem, prej sem bil tukaj, pa je bil sam pod ma... Zakaj? Ko... never mind, folk. Never mind. Kakor sem omenil, iskal sem za podmoranco blueprinte. Evo. Tukaj pa je so bliz life poda 17, ki je pa v tisti smeri, ker sem jih kar bil. Ne vem, kva je bilo to z life podom, ampak... Ja. Zgleda, imamo dober naslov videa. Ok, folk, končno sem najdel ta zaden Simont fragment. Tako, ja, zdaj imamo Simont, kar je podmornica. Se pravi, če imate tudi vi malo težave s temu Simont fragmente iskati, pejte do life poda 17, pa glejte tukaj okrog, pa tako, ker so kakšne razbitine, pa to. Pa tukaj najdel sem še tako ful drugih fragmentov. Pa pa gremo sem. A ja, sres, nek radio message imam, ker sem prihranil za snimanje. Tako da gremo predvajati. No life pod mamo. Let's go. Ok, se prav. Dobre, zdaj bomo rabili verjetno... Zdaj bomo verjetno mogli narediti neko obleko, da nas ne stisne pritisk. To je zelo cool. Ok, folk, se pravi, najprej rabim narediti mobile vehicle bay, ki vidi se tamle zgori. Se pravi, kakor sem jaz videl, je to kar zahtevno. Dve baterije silika, a pa tudi ne toliko. No ja, grem jaz to narediti. Ok, folk, evo me, v glavnem, mesa sem nabral vse, vse kar rabim še 10... titaniuma, kar pa ga imam ful klele, tako da verjetno bo dost, sem malo rabam zamenjati vse tele stvari. Zdaj pa še lubrikant vzamem, imam klele in imamo vse za mobile vehicle bay, yes sir. Ta Subnautica, moram priznati, je lahko sem veliko časa vzame. Evo, mobile vehicle bay. Release vehicle bay, kako? Evo. Aha, okej.
A, to je kul, cool, to je kul. Cool. Vehicles. A, in zdaj za Simon rabim vse tole. Ok. Kar kul. Cool. Ampak to bo vse za to epizodo Subnautike. Upam, da ste uživali. Jaz zelo uživam, tako da pričakujte, če se mi bo seveda dal, pričakujte full Subnautike, ker bi rad hitro obrnil enko, da gremo pol po zimi, ker v bistvu gledajte, da je danes snežil, bo kar kmalu. Bi rad po zimi igral še dvojko. Tako da, ja, hvala, ker ste gledali in se vidimo v naslednjem videu. Ajde.